bo bral. Dragan, zgodbo Franc, moj brat Štajerc. Hvala. Franc, moj brat Štajerc. Kakšne knjige, kakšni orehi. Kakšne pa je knjige z orehi? Kot bi rekli, krava s sedmom. Kaj tazga. Brundar je i čudio se, ko je njegova žena zaupila. Knjige z orehi, knjige z orehi. Malo so tudi preostali domači kar en za drugim ponavljali, kar so slišali od Franca, ki se ravno kar komaj prilezel do doma. Pravzaprav, ko se je tisto nekaj malega od tako velikega človeka, kar je ostalo od mojega močnega brata Franca, komaj privleklo do njegove hiše, saj je velik del ostal očitno nekje druge na poti, na katero so odpravili pred nekaj dnevi. Vsi smo stekli pred vrata, polni sladkih želja po slastni torti z orehi. Odrevenelo smo buljali v črno vrečo za odpadke na njegovi rami, ki je bila povešena zaradi neke velike, nam neznane muke. Vsi smo nemo na presenečenih ustnicah zadrževali isto vprašanje. Se mar v črni vreči za odpadke nese torta? Vse nas je v trenutku prebral in z zadnjimi močmi skozi zobe izdalo. Bi radi slišali, kaj mi je uspelo prenesti čez meje iz Srbije? Knjige z orehi. Kam je šla njegova moč? Mojega najmočnejšega, nepremagljivega, starejšega brata Franca. Večji del zagotovo prav na tej drugi hrvaški meji, tisti pred vhodom v Slovenijo. Ta je šele s vso močjo pokazala svoj pravi značaj, svoje bistvo, srh in grozo. Carinik, ki ga je na stalno mesto na meji očitno postavila neka težka nevihta, se je, čeprav je bilo po tokih premetavanih in obračanih pošiljke že povsem jasno, da se notri nahajajo knjige, odločil pokazati, kaj se zna in kaj mu na tem mestu omogoča absolutna oblast. Ni večje muke, globljega trpljenja in bolj nepremostljive nevšečnosti, kot ko nekdo hudoben hoče storiti nekaj žalega in ima pri tem v rokah orožje. So odločnostjo je pokazal, kako rokuje z nožem, na tistim trofejnim, ukrivljenim, na katerim se jasno vidi daljša vrsta črtic na ročaju, urezanih za vsakega od ubogih nesrečnikov. S tem istim nepozabnim žarom je raztrgal paket, v katerem so bile na vrhu lepo razporejenih knjig v vrsto zložene vrečke z orehi, namenjene sinu, prijateljem in ko se obenem služile kot nespretna kamuflaža. Grdo, surovo je strgal vrečke in še grše je v srhljivem sikanju, rohnenju, zrezi po platnicah namerno poškodoval vse knjige, s posebnim besom in dodatno močjo zabadal v nežne knjižne liste, ki so se zaman skupinsko skrivali pred grožnjo neusmiljene konice. Z divnim besom se je zlasti natančno lotil tistih bleščečih zaščitnih platnic, jim zadajal smrtne udarne reze, vsaki posebej, posebno. Nekaj je v trenutku odvzelo moč mojemu močnemu bratu, ki se je na mestu sesedel. Najbrž je mislil le name, kako nekje daleč od stvarnega dogajanja izgubljam nekaj pomembnega, da je nekaj mojega, torej tudi jaz sam, ravno tu v tem trenutku predmet nasilja, trdosrčnega nasilja. On mi pa pri tem ne more pomagati. Kaj bi se zgodilo, če bi jaz osebno tam, če bi bil v živo prisoten? Kaj bi sebi mi storili, kako ranil, uničil vse, kar je mojega in na koncu tudi mene? Najverjetneje je zato začel v transu skrbno pobirati nežno orehova jedrca, tista cela kot tista razrezana v majhne kočke, skupaj preostanki zaščitnega papirja tega nedolžnega paketa. A za manj. Vse je znova padalo, se osipalo na vse strani in kljubovanja jim ni hotel pustiti niti rutinice, a nič ni pomagalo. Praskal je z nohti, v katerih je najprej čutil močno bolečino, vendar na srečo nenehna bolečina domala omrtvičila ranjene nohte, ki so komaj začeli puščati rdeče madeže. Carinik je razkrečenih nog in režeč se gledal ta mučni prizor, poln neke čudne mistike ob glasnem molčanju ostalih potnikov, očevice. Oni so namenoma ponižani, brezsmiselno stali na vetru v smradu izpušnih plinov starega avtobusa, ki porabi več litrov olja na 100 km in ki ga šofer na meji ni smel ugasniti. Zato je črn, siv oblak iz njegove izpušne cevi zakril cel mejni prehod.
Štajerc je v sebi prhal, praskal po grobem betonu, zdaj že resno ranjenimi prsti, dokler od nekod ni pritekla čistilka. Naravno lepa gospodična, nenavadno pogumnega pogleda, ki je vse to opazovala in so svojo pronicljivostjo razumela. Ne razvozljala, temveč po naše razumela vse, prav zares vse. Sklonila se je in roke nesrečnika potisnila večjo, močnejšo črno vrečo za odpadke. Brez besed se je naglo zravnala, moj porin me v krvave roke, misleč, vzemi, vse poberi, ničesar ne puščaj. Nima močnejše in večje. In vse to je v razumljive besede in jasno sporočila prevedel križec rahlo čudne oblike, ki je bil v tistem trenutku skrit v njenih mehkih, nežnih, le deloma zakritih nedrih. Vedoč, da lahko celo oblika križa v teh čudnih časih, na teh čudnih mejah odloča o vsem. O tem, ali bo jutri lahko šel v službo, ali bo prsih stiskal smrtni strah, ali bo celo uspela ohraniti glavo na ramenih. Sklonjena sta si izmenjavala pogleda, ker sta odgovorila zase. Ja, razumem, nisi njihova, hvala ti, vse bom povedal. No ne, pozavi, samo poberi, to je dragoceno. Ja, malo bi se pohvalila, ne, ravno dve nove knjigi sta prišle, moja dvojčka, moje pesmi pa moje priče, ne. Sicer sem to dobil kot eno nagrado na tečaju, 21. leta, enkrat za pesmi, drugi za priče in potem sem pa sprožil tako, da izpadajo kot dvojčka. To je zdaj v bistvu neka predpremiera oziroma samo še par dni je potrebno, da se to uvede v te evidence, ampak mi smo prijatelji pa tako in če jih želite podpreti, moje izdaje naprej, vam lahko nudite svoje izvode. Vam pa, ker je bilo vprašanje ravno pred srečanjem, kako vam povem svojo izkušnjo oziroma to, kako ja pišem, pa je tako enostavno. Res pišem samo takrat, ko imam kaj zapovedati. Trudim se, mislim, da samo takrat. Ti pišeš vsak dan, Dragan. Ja, in ja, pa na ta način, da pravim izvati občutek lepega, pri tisti, ki to slišajo pa tako. Je pa res, da prihaja, zdaj že to že časa, ampak sprej sem bil v znanosti, tako da ta vpliv je zagotovo evidenten, se tudi v nekih delih pozna, tudi te, ki so recimo v pesmih ali ne. In morda zato, ker ustvarjam tudi v večjih jezikih, tole veselo skakljade po praktično celi regiji. Ampak kako sem se držal tega in kako sem se v en kratki moto, oziroma kredo sestavil, če želite. Samo to vam povem. Da pazim, kaj napišem, zato ker se mi zdi, da vse, kar napišeš, ostane. Torej, pazite, kaj pišete. In tam kredo je tudi tako. Vse, kar napišeš, ostane. Čeprav je s prstom na nebo, kadar ponuješ nam daljno, zvezdo sjajno, neznano, ali urezane v srebro misli svoje nezlagane. Ali bodo rine zbrane, jih bo razumel le poet, je napisano prelako, plašno, plitko, krko, mehko, tako da smejo se v svet za verze krivo skovane. Zelo redki in izbrane ponujejo večno slavo. Če ne najdeš misel fino, ki ima še moč, globino, ne postavlja na glavo, pusti jo, naj dih zastane. In čakaj, da se sonce zgane, zares name vse nejasno, misli, ki so odpavale, znova bodo završale, potihoma, morda plašno, a vrnili se bodo same. In na koncu, če ti tok besed zastane, vedi, da bo zelo težko. Potrgal boš zlato runo, potrgal boš zadnjo struno, izgubil boš vse viteško, ostale ti bodo rane. Hvala. Bomo vzeli na znanje.